Lepo vas pozdravljam, dragi prijatelji, dobrodošli v mojem novem vlogu. V soboto sem bil na škofijskem srečanju birmancev v škofiji Maribor. Srečal sem se z mnogimi birmanci, bilo je zelo lepo vzdušje in skušal sem jim pokazati, kako biti misionar. Navdih za to pa mi je dal pravzaprav misionar sam. Na samem dogodku sem srečal gospoda Toneta Kerina, ki je misionar na Madagaskarju. Njega sem sprašal, gospod misionar, kako je treba danes oznanjati? Pa je rekel, najprej moraš biti zelo veren. Vero moraš imeti v srcu. Če si sam veren, potem ti lahko drug sledi. Druga stvar, je rekel, je zelo pomembno za misionarja, da ima rad ljudi. Nedolgo nazaj mi je ena gospa, ki uči veruk, vprašala, gospod Čupnik, prvič bom učila veruk, kaj je najbolj pomembno za veruk? Ja, da imate rada otroke. In za misionarja, za kristjana, za tistega, ki želi drugem pokazati vero, ni najprej morala, ampak najprej ljubezen. Ti moraš imeti najprej človeka rad in ga tašenga kot je skušati sprejeti. Tukaj se delajo prvi koraki. No, gospod Karim pravi, da ko pride na neko območje na Madagaskarju, ne gre najprej takoj mu razlagati, kako je vse bilo in kako je vse v evangelijih in tako naprej, ampak najprej z njimi živi in pomaga obdelovati njive, pomaga zgraditi hiše in ko z njimi živi in ko jim pomaga, pokaže, da jih ima rad in tako mu začne počasno zaupati. Tretja stvar, poleg vere, poleg imeti rad ljudi, pa je pogum. Človek, da je misionar, da živi vero, potrebuješ pogum. Tukaj ni prostora za strah. Pogum je tisti, ki ga črpaš v moči Svetega Duha. Birmanci prejmejo med darovi tudi pogum, da lahko živiš Jezusa Kristusa. To ni vedno čisto enostavno, ker živeti Jezusa Kristusa ni samo sediti rožic, ampak pomeni biti pogumen, da se upreš skušnjavam, biti pogumen, da živiš tako, kot Jezus naroča, biti pogumen, da delaš korake, ki mogoče drugim tudi niso vedno všeč, biti pogumen, da se odpoveš sebi in daš nekaj narediš za bližnjega. Torej, pogum. In še četrta stvar. Misionar je človek molitve. In mislim, da danes kristjani smo zelo povabljeni k temu, da bi molili. Tudi Evropa je misijonsko področje in tudi tukaj je ena lakota, ki ni vedno samo v materialnem, fizičnem smislu, ampak je lakota v duhovnem smislu. Zato vas vabim, najprej sebe in vas, da bi molili. Molili za drug za drugega. Se pravi vera, ljubezen do bližnjega, pogum in molitev. Vse dobro in lepo misijonsko nedeljo, ki je pred nami. Se vidimo.